se res poznamo? V naslednjih minutah v nadaljevanju pogovora z magistro Majo Novak bomo nekaj več pozornosti namenili videoprofilu, videomarketingu, skratka pojavljanju na spletu, tudi s posnetki. Ja, snemanje je dan danes pravzaprav že običajna praksa, ampak seveda, ko gre za videoprofil, ko gre za videomarketing, gre tudi za upoštevanje določenih načel. Je potrebno vedeti, zakaj se sploh posnamemo in kaj posnamemo, ne? Točno tako. Podobno kot pri prodajno naravnanih dopisih je tudi to, kaj je izjemno pomembno, kaj nameravamo s tem posnetkom doseči. V primeru, da smo recimo iskali zaposlitve, je zelo pomembno, da se predstavimo na nekoliko drugačen način, da govorimo o svojih neformalno in formalno pridobljenih znanjih, da poudarimo svoje prednosti, to, kaj lahko dejansko mi k nekomu doprinesemo in morda že nastopimo s kakšnimi idejami, na kakšen način bi doprinesli k posamičnemu podjetju. Zato je potrebno že vnaprej ugotoviti, komu je ta videoprofil sploh namenjen in s tem se ukvarjamo v našem podjetju. Vaša ideja videoprofila za reševanje brezposelnosti je bila tudi nagrajena. Nam jo lahko bolj podrobno predstavite? Strategija je sledeča. Mlade, brezposelne, ki so se pripravljeni promovirati na drugačen način, posnamemo, naredimo scenarij, celo strategijo. Najprej ugotovimo, kdo sploh so, kaj želijo doseči in na koga ciljajo. In potem se imajo možnost posneti v večjih jezikih. To je celo njihova prednost. Če se posnamejo, denimo v angleškem jeziku in to objavijo na spletu, posnetek viralno razširijo, obstaja možnost, da ga v nekaj dneh, mesecih nekdo opazi oziroma jo opazi nekje na drugem koncu sveta in dejansko izrazi željo, da potrebuje ta profil. Videoprofil smo testirali tudi sami in na ta način v pol leta v podjetju Dobreno podvojili dohodek. Dejansko smo izjemno prepričani, da zadeva funkcionira. Ljudje so nas po nekaj mesecih izsledili in nas dejansko danes že iščejo in prosijo za podobne videoprofile. Ampak si mladi brezposelni lahko privoščijo videoprofil, vsi ne? Se strinjam, zato pa je projekt znotraj razpisa INA3 zamišljen tako, da sedaj septembra naj bi štartali, se naučili elevator pitcha, se pravi tega učinkovitega govora, s katerim bi prepričali potencialne investitorje. Jaz sem prepričana, da se bo tudi v Sloveniji, če ne pa v tujini, našel investitor, ki bo tudi mladim omogočil, da se bolj množično snemajo. Je pa treba ne nazadnje poudariti, da z malo domišljije in znanja se lahko vsak mlad človek posname tudi sam. Posnetki so dostopni na spletu, snemajo se tudi študentje, brezposelni v tujini in dejansko je to možno narediti tudi sam doma. Nekaj malega ste prej že povedali o videomarketingu, tukaj pa torej ciljate na podjetja, jim ponujate roko, ne, da na ta način nagovarjajo svoje potencialne stranke. Točno to, recimo v sredo snemamo enega znanega slovenskega podjetnika, ki zelo veliko uporablja videomarketing, osredotočil se je predvsem na tuj trg in mu gre tam zelo dobro. Zdaj v sredo bomo naredili z njim intervju, kjer nam bo pojasnil, kakšni so dejanski učinki tega videomarketinga. Mi sami opažamo, da sicer štartamo v Sloveniji, nameravamo se pa tudi globalno razširiti, in da ima video 4-krat večji učinek od vseh ostalih načinov komunikacije. To dejansko preizkušamo v praksi in vidimo, da se obnese. Nekajkrat ste že omenili podjetje Odobreno. Gre za vaše podjetje? S partnerjem imava vsak svoje podjetje. Skupinsko se predstavljava pod podjetjem Odobreno, kjer se ukvarjamo z pridobivanjem nepovratnih EU sredstev in pa z inovativnim marketingom. Moje podjetje je Akademija za inovativni marketing in znotraj tega delam predvsem na marketingu. Pomagamo podjetjem, da hitreje in učinkoviteje nastopijo na trgu. Zakaj ime Odobreno?
odobreno, to je zelo zanimivo, zaradi tega, ker smo zelo pozitivni, kar se tiče pridobivanja EU sredstev in kadar je projekt odobren, takrat smo na pravi poti. Vašo pot zaznamuje nenehno izobraževanje, izpopolnjevanje, vaši cilji za prihodnost, želje. Moja vizija je kar precej velika in sicer nameravamo razširiti naš video marketing in pa strategije trženja teh video profilov preko naših meja. Imamo že tudi nekaj zanimanja strani tujcev. Predvsem nameravamo to podjetje razširiti do te mere, da bo na koncu delovalo samo od sebe. Večina storitev bo dostopnih na spletu. Sami bomo zadeve ves čas obnavljali in objavljali na spletu. Imamo pa kar velike ambicije. Želje sem tudi izpostavila. Vaše osebne želje morda, na katerem področju bi želeli še poglobiti svoje znanje? Ja, letos sem bila na dveh izobraževanjih, kar 4-dnevnih izobraževanjih v tujini in ugotovila, da bi želela obiskati še več takih izobraževanj, se povezati z ljudmi iz tujine, kar nenehno že počnem in predvsem ustvariti tudi trg za njih. Tujci seveda pogrešajo več naših spletnih vsebin v angleškem jeziku in to je naša prva stvar, ki jo moramo narediti v zelo kratkem času, prevesti spletne strani. No, ko govorite o jezikih, je želja recimo, da bi znali še kakšen jezik več? Absolutno. Zaenkrat tekoče govorim v angleškem jeziku, nekaj malega znam tudi italijanščine, moj prvi tu jezik pa je bil nemški jezik, vendar bi ga mogla precej ponoviti. Kaj reči za konec? Želim vam uspešno pot, nadaljevanje poti in morda še kdaj tudi na Radiu Kranj s kakšnimi nasveti za poslušalke in poslušalce. Najlepša hvala, tudi vam želim veliko sreče in vaš radio resnično rada poslušam in si želim, da ste tako dobri tudi v prihodnje. Hvala lepa.